Jaz mislim, da je tekmo odločil predvsem skok. Skok je bil na strani Krke, zato je bil takšen rezultat. Kako si sam zadovoljen svojo predstavo? Ja, jaz ne moram biti zadovoljen s to predstavo, zato ker je moja ekipa zgubila. Tako da upam, da bomo prihodnji tekmo popravili ta skok in nadaljevali niz zmag. V prvem polčasu ste držali korak. Kaj se je potem zgodilo v tem drugem delu? Jaz mislim, da se je pokazala ta izkušenost Krke. Oni igrajo na drugem nivoju kot mi. Mislim, da nismo zdržali tega tempa in to je to. Kako to popraviti v prihodnjih srečanjih? Jaz mislim, da moramo biti bolj odločni, vložiti več energije, več lopat in zmaga bo naša. Verjetno pa ostaja tisti cilj Zlatoroga uvrstitev v Ligo NLB. Ja, seveda cilj ostane isti in mi se približujemo temu cilju. Zdelo se je, da imate danes nek poseben motiv. Ja, seveda je lepo igrati proti bivši ekipi in tudi prihodnji se bomo trudili. Ste pričakovali, da bodo letos tako uspešni?